Zdaj pa je čas za prve spletke v letošnjem letu. Živjo, Metka. Živjo, Katja. Živjo, infodromovci. Ves januar je bilo na naših družbenih omrežjih kar živahno. Največ srčkov in komentarjev pa nam namenite na profilu Čist hudo na TikToku. Pred koncem ocenjevalnega obdobja smo vas spomnili na lansko 1. aprilsko šalo in sicer o šoli, kjer teste pišejo kar starši. Posnetek ste si ogledali več kot 65.000-krat. Naj vam ne bo nerodno, če ste mislili, da taka šola res obstaja. Tudi jaz sem za trenutek verjela. Zagotovo pa je verodostojno vse v drugih prispevkih, ki si jih lahko ogledate v oddaji in na našem kanalu na YouTubu. V zadnjem mesecu ste največkrat kliknili na prispevek o empatiji in plesalkah showdansa. Zakulisje naših snemanj pa lahko spremljate na storijih na Instagramu. Največ srčkov med objavami pa je v zadnjem mesecu prejelo sibirsko mesto Jakutsk, kjer smo izmerili kar -50 stopinj Celzija. Metka, mladi so mi povedali, da jih vse več uporablja aplikacijo BeReal in predlagam, da mi poveš kaj več o njej. Katja, zate in za vse infodromovce sem se ravno o tem pogovarjala s filmarjem Luko Marčetičem in učenci osnovne šole Dobrova. Aplikacija BeReal je novo družbeno omrežje. Vsak dan ob naključnem času dobimo obvestilo, da posnamemo, kaj počnemo. Časa za to imamo le 2 minuti, posneti pa moramo 2 fotografiji. Eno sprednjo in eno zadnjo kamero. Razlog, da uporabljam aplikacijo BeReal je to, da lahko moji prijatelji vidijo, kaj jaz počnem in da lahko jaz vidim, kaj počnejo drugi. Ponavadi objavljam slike svojega psa. Med učenjem. To je lahko ali računalniški ekran ali pa neka igra ali hrana, ponavadi tudi dostikrat. Ko se slikam, povečam svoj obraz, pa naredim ta obraz. Pomembno je, da pazimo, kaj objavimo. Ko slikamo s sprednjo in zadnjo kamero, namreč obstaja nevarnost, da ta ujame kaj ali koga, kar ni primerno za objavo. Bila je bančna kartica na mizi in sem skoraj že kliknil, da bi objavil številko bančne kartice. Prijatelja po nesreči objavil in to naj bi bilo narobe in sem mogel zbrisati. Naše objave lahko vidijo le tisti, ki jih sprejmemo za prijatelje. Med prijatelji sprejmem samo prijatelje in to samo tiste prijatelje, s katerimi se dejansko družim. Imam okoli 10 prijateljev. Zelo malo, okoli 20 po moje. Ja, glavno prednost aplikacije vidim v tem, da je res bolj kot neresnično, ker ne moreš nič editirati in ne moreš fejkati, ampak pač takrat v tistem trenutku narediš fotko in ne moreš nič več kot to narediti. Vidiš ti dejansko, kaj ljudje delajo v tistem momentu in da ne morejo popravljati svojega življenja. To, da aplikacija nima filtrov, se mi zdi zelo pomembno, saj nas filtri lahko tudi zelo popačijo. V bistvu lahko tudi takrat, ko ti pove, da narediš fotko, lahko jo narediš tudi kasneje. Ti v bistvu pokaže točno čas, kdaj si sliko in koliko si zamudil. Glavne pomanjkljivosti te aplikacije vidim, da so, recimo, da ta notification dobiš v kakšnih ne glih najbolj lagodnih momentih. Ker sem recimo v šoli pri pouku in v budnem času nimam priložnosti objaviti. Pa če si v kakšnih dnevih, ko imaš samo zase čas ali pa ko imaš svoje privatne stvari, takrat je dosti nelagodno. Jaz pa te aplikacije sploh ne uporabljam zaradi tega, ker me moti, da drugi ljudje vidijo, kaj delam in kdaj to delam.